30. novembra je minilo natanko 20 let, odkar so v Dragatušu ustanovili kulturno-umetniško društvo, v sklopu katerega je začel delovati tamburaški orkester Dobrič, ki je v minulih dveh desetletjih dosegal nepredstavljive vrhunske uspehe. Jubilej so obeležili z izdajo tretje samostojne zgoščenke in koncertom, ki je več kot navdušil občinstvo v razprodani dvorani. Tako je pol tretjo uro trajajoči koncert pričel z nekdanjimi člani razširjeni orkester pod taktirko Antona Grahka, prvega strokovnega vodje Dobriča, ki je, kot pravi Gregor Zagorc, najbolj zaslužen za velike uspehe orkestra, ki je bil kar 8-krat zapored proglašen za najboljši tamburaški orkester v Sloveniji. Definitivno največja zahvalnost gre gospodu Tonetu Grahku, ki je delal 15 let z orkestrom in ga je pripeljal do enega nivoja, da bi jaz potem lahko nadaljeval brez nekih velikih težav. Pod vodstvom Gregorja Zagorca, ki je prevzel taktirko leta 2013, je Dobrič z vrhunskimi predstavami utrdil svojo vlogo tudi na mednarodni sceni. O čemer pričajo zmage in zlate plakete na mednarodnih festivalih tamburaških orkestrov v Novem Sadu, Osijeku in v Pragi, kjer so letos pomladi postali absolutni zmagovalci v kategoriji orkestrov vsega sveta. Njihov dirigent Gregor Zagorc pa je prejel posebno priznanje za njegovo izjemno dirigentsko izvedbo. Na tokratnem koncertu, prepletenem z ljudsko, operno in filmsko glasbo ter zabavnimi zimzelenimi melodijami v izvedbi dveh pevskih skupin in več vokalnih solistov, ki so zapeli ob spremljavi orkestra, je Dobrič premierno predstavil tudi uverturo prve tamburaške opere Ambrož in Katarina, nastale pod peresom Gregorja Zagorca. To je ne samo prva tamburaška slovenska opera, to je tudi prva belokranjska opera in prva tamburaška opera na svetu. Konec prihodnjega leta jo nameravajo postaviti na oder.